spoštovani, nismo vsi šarli. Nas pa ima očitno premijer za karjavlje. Telekomunikacije, Telekom ni strateški, Luka, železnice pa so. Skratka, nadaljeval bo s politiko vlade, ki so jo odnesle korupcija in ustaja, in na to še vlade, ki je nadaljevala isto smer razkroja in bila zato hudo volilno kaznovana. Premijer pa bo uporabil veliko volilno podporo, ki jo je dobil za spremembo, ampak za nadaljevanje te evrokvizliške politike, ne glede na strm padec podpore javnosti. Strenja se celo, da za razprodajo ni ekonomskih razlogov, a kaj bi to? Gre za verodostojnost. Prosim, le za koga je lahko verodostojno potrjevanje za blod in nesposobnosti prejšnjih vlad? To skrivnost je stujko kredibilnost razkril predsednik državnega zbora in to v pričo dr. Mencingerja in množične peticije proti razprodaji. Ne gre za verodostojnost do lastnih državljanov, ampak za verodostojnost do neoliberalnega Berlina in Bruslja. Oprostite, gospod premier, gospodje podpisniki antipeticije in posebej gospoda iz kvazi opozicije, ki je premijeju očitno vedno bliže, posebej SDS, ki se dela, da njen vodja nima nič z velikim skokom javnega dolga, z razprodajem Mercatorja in tako dalje. Torej, oprostite, razprodaja ni očiščujoči izstop politike iz gospodarstva, pač pa je kapitulacija politike pred lastno nesposobnostjo in koruptibilnostjo. Je opustitev odgovornosti za javno dobro, sramotna, navzven pa podložnost in vazalstvo. Poštovani, če bomo dovolili, da gre tako naprej, kmalo ne bomo le podlaga tujčevi peti in dobri stari hlapci kot v ranki Avstriji, ampak bomo hlapci hlapcev. Lahko noč in srečno.